Mi, ki smo stari tam od 20 pa še nekaj let, včasih živimo v prepričanju, da vendarle tam po 40-ih, 50-ih letih, da se ne more glih zgoditi, da se zaljubiš, pa da si v rožicah in da se dogaja vse to. Ampak glede na to, da imam to čast, da so moje prijateljice in moji prijatelji šli vsi že v zrelih letih ali mogoče še v starejših letih, pravzaprav opažam, da je v ljubezen v teh letih lahko še kako lepa in popolnoma na drugem nivoju, bolj zrela, lahko pa tudi totalno najstniška. In tako lepo je videti kakšno zrelo žensko, ki jo kar nosi sem in tja od zaljubljenosti in v trenutku se poživi in najde toliko energije v sebi. Ja, no, če se mogoče najdete v tem ali pa razmišljate, zakaj se pa to meni ne zgodi, pa sem v teh letih, ja, odločiti se morate za to. O tem bova danes govorili z našo drago pici-mici prijateljico, Melito, ki je tudi danes v naši družbi. Tako da je danes čudovita tematika, torej ljubezen v zrelih letih. Imamo pa danes za naše gledalce in gledalke pripravljeno tudi eno nagradno igro. Odlično. In sicer v čast jutrišnjemu izidu naše knjigice Prehrana, lepota, čistoča. Dajmo pogledati, kakšna je vsebina te nagradne igre, kajti z Melito bomo v nadaljevanju tudi sprejeli nekoga, ki bo moral odgovoriti na vprašanje. Torej, vprašanje se glasi, kot lahko vidite, ulala, ulala. Torej, kateri odgovor ni pravilen, da se ne boste uhaklali na to, k izdelavi domačih izdelkov za lepoto, čistočo in prehrano, dodali pa smo tudi življenjske recepte, med drugim je Melita ena od avtoric, vas spodbujamo, ker je ceneje, jim lahko resnično zaupamo, ker jih seveda delamo sami, torej so cenejši, zaradi tega, ker pač mi sami to naredimo in malo levo in desno. In tretje, ker domači izdelki vsebujejo več kemikalij in umetnih surovin. Kateri odgovor ni pravilen, torej A, B ali C, to vas seveda sprašujemo in morda boste nagradno igro v etru odgovarjali prav vi. Tale trenutek pa se že posvečam, torej Meliti in današnji super odlični tematiki ljubezen v zrelih letih. Tudi sama si verjetno že kdaj videla kakšno žensko, ne, ki pride vsa zaljubljena in je to fajn. To je tako lepo gledati in tako čudovito v oči naredila, res. Veš, časi se mi zdi, kot da ljudje, ki pridajo v moja leta, recimo med 40 in 50 letom, se mi zdi, kot da se je že vse konec. Aha, zdaj pa fertik. Zdaj pa finito in zdaj pa sam še nekak životar. Žara zbirat, krste zbirat. Pa podobno. Jaz pa pravim, pa kje? Zdaj se je šele začelo. Zdaj, če smo pač kakorkoli v življenju počeli do tega, ne vem, da ostanemo sami in se posvečamo sebi, lahko spet učke malo odpremo in seveda gremo rahlo v lov za neko novo simpatijo, novo ljubeznijo, ker ne nazadnje, jaz ful verjamem, to nikoli nismo prestari za ljubezen. Mm-hmm. Veš, zato odločitev za ljubezen, odločitev za pripadati, da si upamo tudi neko novo osebo sprejeti v naš srček. Danes ni strah, ma ne, se sem že stara, pa zdaj mogoče itak je brez veze. Ampak tukaj je verjetno ta odločitev, ne, mislim, če pogledamo vse skupaj, otroci so že odrasli, tako, ali pa jih nimamo, ker smo se odločili za drug stil življenja. In tukaj verjetno mora priti do tega, da si rečeš, ok, jaz sem pa zdaj na trgu. Se pravi, lahko se mi zgodi, ne, da srečam enega, ki mi je fajn, ali pa eno, ki mi je super. Ne. Se pravi, da se za začetek sploh, da se odločiš. Ne, ker po moje, da če živiš v prepričanju, kaj ti misliš, če živiš v prepričanju, ah, zdaj sem stara, skor bom 50 let, zdaj itak nobenega več ne bom spoznala, ker v mojih letih so itak vsi poročeni, pa z otroci, pa nesrečni ali pa srečni, kakorkoli pa že, se ti verjetno to ne bo zgodilo, ne? Ne, seveda ne. Obenem tudi ne smejo pri tem razmišljati, ja, pa več jaz nisem več tako fit pa prožna, pa kakšna gubica se že kje pozna, pa kakšna kilca, kakšna šlaufe kje. Ampak vse to vse take misli nas odvračajo od tega, da smo si vredni, da smo si lepi, ima točno takšni, kot smo. In s tem načinom pristopa, ki greš na trg, tako si rekla, ja, je veliko večja možnost, da se osrečimo. Vse se sliši tako mogoče pocukrano, ampak zakaj ne? Vse smo upravičeni do tega, da smo sprejeti in da sprejemamo. Veš, kaj je bilo meni najbolj zanimivo? Se že tako smeješ. Najbolj fajn mi je bilo, ker sem v času svojega študija na zdravstveni fakulteti opravljala tudi prakso v domu starejših. Veš, koliko je bilo to zaljubljeni?
To so se zaljubili pri tam, pri 70-ih, 80 letih so se zaljubili. Ok, vsi vemo, ne, da imamo mogoče v glavu, da tukaj pa seks potem odpade pa to, ampak kakšne so včasih sred noči zelo, ter so se trudili, ne? Kako lepo, ni dobro. Evo, do zadnjega diha. Ja, mislim, če pa tako umreš, a ni to lepa smrt, če te že zamenja na ta način, ne? Ja, lej, zakaj ne? Meni se zdi pomembno, da sami sebe res toliko spoštujemo in da smo sami sebi toliko pripadni, da si tudi privoščimo res eno lepo ljubeče razmerje ali pa mogoče tudi eno tako trdno prijateljstvo. A veš, vse, kje pa, li danes sem debatirala z enim prijateljem, tako sva razmišljala, kje pa meja med tem, da si res uno prijatelj, a veš uno ta najhujši, pa kje je tista meja, ki to mogoče lahko preraste v nek, ne vem, ljubeč odnos. Pa jaz tako študiram vse, kaj se v bistvu, kaj sem, ti si moj prijatelj, s te imam rada, nismo v partnerskem odnosu, veš, ampak je nek tak ljubeč odnos. Zdaj, če smem veš tukaj povedati eno resnično anekdoto mojih let, dva, prijatelj in prijateljca sta bila 100 let prijatelja, mislim, 20 let prijatelja in en dan on pride k njej pa pravi ti, veš kaj, jaz bi pa mislim, da bi mi dva se lahko poročila in go. In ona debelo gleda, kaj je, tukaj, kako? Je rekel, da imajo razmisli, pa mi povej. In ona je rekla, in jaz se potem sprašujem, kako si se ti to odločila, ne, v mojih letih, že nekaj, ono, en zakon, čez, on, dva in tako naprej. Pa rekla, veš, sem šla malo na sprehod, pa sem si rekla, lej, poznava se, ful sva prijatelja, vse vemo njemu, on ve vse o meni, ki pride k meni, ki pač živi v tujini, spi na kauču, pa kaj bi lahko se naredila skupaj, pa vse živo sva že skupaj dala čez in potovala kot prijatelja. Vseka, pa vse, mogoče pa ne je bilo tako šlo. In jo je zaročil, in sta poročena, in je uno, veš, prav v zrelih let, mislim, to je veš ta zrela ljubezen. A veš, ko se ti na en način odločiš, to niso oni metuljčki, no, zdaj sem pa ferti, ko sem zaljubljena. Je rekel, nisem bila zaljubljena. Ampak to je izven tistih okvirjev, v tem smislu, nekje je princ na belem konju, ki mi bo dal ljubezen, srečo, zadovoljstvo. Itak si moramo to mi vsi sami dati. No, pri moji babici je bilo pa tako, ne, zdaj, kakor se jaz spomnim, da je en gospod jo prihajal obiskat. Je bila samska, ok? Ja, in jo je prihajal obiskat pa to, ampak potem je ona enega dneva rekla, a ne, on bi sam to, da bi s njemu pol kuhala pa mu prala pa tega, ne, tega mu pa ne bom, lahko pride na obisk, se pogovoriva in to je to, ne. Ampak, zanimivo. Družba. Evo, izmenjava energij, izmenjava pogovora, komunikacije, poslušanje, učenje eden od drugega. Ja, vsekakor, jaz mislim, da zaradi tega postajamo bolj mladi, bolj vitalni. Ja. Mislim, da ni veliko možnosti, da te prišlo krug, da ne? Ne. Naju ne. Super, odlično. Torej, govorili smo o tem, da se moramo potem odločiti, oziroma, da se ženske in moške v zrelih letih morajo odločiti, da si dovolijo še, da koga spoznajo, da si še dovolijo za ljubezen. Zanimivo je opazovati, vedno več je tudi organizacij v Sloveniji, ki za ljudi med 30-imi, 40-imi, 40-imi in 50-imi in podobno, da ponujajo dejansko neka taka srečanja, izlete, celo potovanja, kjer se mogoče kakšni lahko najdejo. In se mi zdi, da je to zelo pogumno in super, da se sploh odločijo, da v tem sodelujejo. Pa da ni več tabu, da s tem ni nič narobe. A veš, ko časih so bili vdove, vdovci, in so sem čakali mogoče kakšen obisk otrok, kakšnih vnukov in to je bilo to. Ampak zdaj, da si upa, evo, grejo na izlete, družijo se in nikoli ne veš, kje srečaš recimo ponovno neko dušo dvojčico ali pa mogoče prvič v življenju. A ni fajn to. Ampak, Melita, kakšna je razlika recimo ta med to neko zrelo ljubeznjo in pa med tisto vzneseno recimo? Jaz lahko govorim iz sebe. Jaz sem imela kar nekaj ljubezni, ker sem bila 5 metrov nad tlemi, pa se nikoli ni dobro končal. Zdaj malo drugače gledam na to, no? Malo bolj iz drugačnih oči oziroma vidim, da ne rabiš biti tist zaljubljen, da te mede, da ne vidiš pol metra pred sabo, ampak da so lahko tukaj druge stvari. Kakšna je tukaj ta razlika v dojemanju? Vse veš, ko si zaljubljen, to je itak tudi hormonalne spremembe so, ne, se pravijo, da približno hormoni delujo takšni, kot so pri schizofreniji, ne, pri te duševni bolezni. Ali pa na kakšni fajn drogi. No, najbrž tudi, ja, predvidevam. In dejansko takrat ne vidiš ti realne slike
partnera. Ne? Ti v bistvu v njega projiciraš svojo iluzijo, kaj naj bi, kakšen naj bi bil tvoj idealen partner. Ne? Seveda, pol ko ta hormonski koktejl popusti in ko ti tank padeš na tla, je tako, dost pa ti, ne, pa ti imaš 1 milijon enih negativnih lastnosti, ki mi niso všeč. Medtem, ko pri tej odločitvi, tako kot pri tej moji prijateljici in prijatelju, gre pa za to, da dejansko sta že marsikaj čez dala, nista šuno zaslepljena, ampak sta zelo realna, prizemljena in se odločata v neki medsebojnem, bom rekla, ne samo ljubezni, ampak spoštovanju. Ja. In spoštovanju razlik, da sta milijon različna, ampak obenem pa tako povezana. Sopotnika. Kako lepa beseda. Sopotnika. Sopotnika. Ja, ja, jaz ja. Sem jaz, ja. Ti si ti, ampak lej. Deva biti skupaj oziroma tako. Deva skupaj, ja. Ne? Se pravi, deva skupaj pripraviti kosilo, ja. Ne? Ja. Pa mogoče ravno iz knjižice Prehrana, lepota, čistoča. Še enkrat vas torej opozarjam, da razmislite o nagradnem vprašanju, ki ga bomo znova torej videli, kateri odgovor torej ni pravilen. Ja, torej A, B ali C, torej zakaj vas mi zdaj spodbujamo, da si v bistvu sami pripravljate vse stvari, zakaj vas v bistvu učimo na nek način in vse z vami skupaj učimo, zakaj izdelovati sami izdelke za lepoto, za čistočo, zakaj sami kuhati doma, si pripravljati izdelke in vse. Zakaj? Ker je ceneje, ker jim lahko resnično zaupamo. Tudi zaradi tega, ker so domači izdelki tisti, ki vsebujejo več kemikalij in umetnih surovin, kateri odgovor ni pravilen. Upam, da bomo seveda dobili pravilni odgovor v eter, kajti že čez nekaj minut bomo tudi sprejeli telefonski klic in verjamem, da bo knjižico Prehrana, lepota, čistoča dobil nekdo, ki jo bo tudi s pridom uporabljal. Ker če jo imaš sam doma, pa če jo prebereš, nisi še nič naredil. Ne? Moraš dejansko tudi sam potem začeti delovati v tej smeri. Ne? Se pravi, če dava zdaj za ljubezen, ne? Če se odločiš, ok, ne znam pa jaz nekoga spoznal, ne? Da tudi mogoče kam greš, ne? Kako salso, na kakšen izlet ali karkoli podobnega. Melita, imam eno vprašanje. In sicer se navezuje čist na ljubezen, če to je tako, kot je v moji glavi, kako ti vidiš to. Aha. Se pravi, okay, se zaljubiš nekoga, metuljčki, iskrice in vse ostale stvari in si zaslepljen. Ne vidiš, kakšna je realna situacija. In takrat se imaš rad in vse možno in vse možno. In potem prideš, recimo pravi dr. Harville, kaj je on, dr. Harville, ja? Mislim, da pravi, da ima rok trajanja ta zaljubljenost nekje do 2 leti. Nekje, tako, in potem padeš na realna tla in vidiš osebo tašno kot je, z vsemi negativnimi lastnostmi. In če se odločiš, da boš te negativne lastnosti lahko tudi sprejel, jih toleriral in imel rad osebo točno takšna, kakršna je, potem lahko nekomu rečeš, da ga ljubiš. No, ja, to je teorija, okay. Ampak v praksi, seveda, na začetku v bistvu mi govorimo partnerju, ko smo zaljubljeni, jaz te ljubim. Ko to izveni, ko se je potrebno odločiti za ljubezen, za spoštovanje, pozabimo na to. Koliko je ljudi, ki znaš negovati, so. Koliko še parov, ki zna negovati, točno v tem, da sprejmemo tudi in spoštujemo tudi tisto, kar nas moti na partnerju in seveda on enako, kar njega moti pri nas, da zmožemo ves ta komplet sprejeti in tudi to ljubiti. Veš, zato je pa potrebna velika, s tem pravim, plemenitost duha, velika pripravljenost spoštovati tudi medsebojne razlike, biti pripravljena na kompromise. Jaz poznam ljudje, ki pravijo, moraš bom 100 let sam, kot da bi moral kakšen kompromis skleniti, se prilagajati, kdaj tudi kakšen korak nazaj, stanje jega včasih malo kakšen predalje spravim, pospraviti, da ti na to oče vedno ven. A je to čustvena inteligenca? Tudi lahko. Ja, dajva reči, lahko, lahko. In v njo spadajo vse to, recimo, o čemer se zdaj pogovarjava. Ja. Ker, če pogledamo en tipični ženski klepet ob kavi, ne? Ja, ja, ja. Nem bi bilo zelo super, recimo, ampak se mi še ni to zgodilo, da bi kdaj slišal, joj, ta moj mož, zmer pusti školko po krogor, kaj je ljubek zaradi tega, ne? Kaj je srčka zaradi tega, ne? Zmer ena in se stvari dela, pa jelej, tak je, jaz ga imam rada, ne? To je potem tisto, ne, da sprejemaš, ne? To sprejemaš in obratno. Ker če samo en sprejema, drugi pa se ne trudi, ne spoštuje, ja, je cel kažin, vedno. A veš, kaj je Lena rekla? Tako dobro je povedala, da ona je svojemu možu, sva imela zmenjen, da on čisti tla in da on pometa. In tega ni delal. In je ona šla v trgovino, kupila robotski sesalec, nalimala gor njegovo sliko in on sesa. Ja.
Lej. Ali se fajn, ko se ljudje znajdejo? Ja, super, odlično. Eko, ja, se mi super. Zdi, da dle pridemo tukaj, kakor da nergamo. Pa kregamo, potem se veš, pa otroci to poslušajo, pa to se pa spet iz generacijo v generacijo prenaša. In je spet sam kaži, namesto se imamo fajn, tako kot teh recimo najinih primerih danes. Tako, mi bomo že čez nekaj trenutkov sprejeli telefonski klic in nekoga nagradili z knjigo Prehrana, lepota, čistoča. Še pred tem pa imam eno vprašanje zate. Ja, povej. Se pravi. Dejva čist primer. Ja. Imamo žensko, stara je 50 let, okay. Vitalna in želi si mogoče koga spoznati in tako naprej, ampak si tega ne dovoli, kaj bojo pa otroci rekli? Uh-huh. Ja, fajn je, da tega človeka spozna, da res mu lahko zaupa, da seveda na en način, ki gleda na to, so otroci tudi že odrasli, najbrž imajo že svoje partnere, uh-huh. Bo lažje razumeli in če želijo svoje, recimo, tej mami, dobro, da je ona srečna, da se z nekom stara v nekem slogi miru sreči, zakaj se ne bi spoznali in v bistvu se fajn imeli in se družili. Ampak tukaj otroci mogoče imajo včasih kakor, a nisi imela rada očija, da moraš zdaj drugega iskati, ne? Ja, seveda, zato se je treba pogovarjati. In tudi povedati, ja, očitno so ločena z očijem zato, ker pač ni šlo in jaz smo pa pravico živeti tudi nekako naprej, v nekem miru, zadovoljstvu in tudi z nekom. Zakaj se ne bi starali? Za nekom, ki pač smo ga tudi v teh 50-ih, 60-ih letih našli. Jaz poznam primere, ki so se pa 72-ih letih spoznali in se poročili in se imata ful fajn. O, ja, požegnamo ja, ljubezen. Res, ste se prišli pokazati v svetovalnico, da se malo še bolj spoznata, da ko ste vedela, jaz jo bom vprašala to, pa to, kar mogoče med sabo še nista skomunicirala. Aha. Tako da smo zelo odprto en parkrat se dobili, odgovorili in... V bistvu sem dobila povabilo na poroko, že nisem mogla iti, ampak ja, lej, to se tudi dogaja. Ani dobro. Oh, ja. Zanimivo, blazo, zanimivo. Evo, še nekaj trenutkov in sprejmemo telefonski klic. Joj, kako me zanima, katera bo tista ali pa kateri bo tisti, ki bo tole knjižico tudi dobil, ki izide jutri. Yep, tomorrow, tomorrow, I love you tomorrow. Kako je ta lepa pesmica? Ja, ful je. Mi bomo še govorili tudi o sami knjižici, kako je prišlo do nje. Četrtek. Tako, prihodni četrtek, jutri bomo tudi govorili o nje, ker to je blazno zanimivo. Ne? To ni bil en projekt, na katerega smo se mi zelo pogovarjali, ampak kar po naključju se je zgodilo, glede na to, da se tukaj srečujejo ljudje z ogromno znanja. In Melita, ti si dala en krasen nasvet, ki se ravno na odnos namezuje. Ne? Tako, recept za odnos. Za recept zdrav, za dober odnos. Ljubeč. Dolgovečen odnos. Mm-hmm. Ja, in noter so sestavine. Fino je, ne, kaj kuhaš, pa kaj se ti nekaj pripravlja, ne, pa ta čas pa še pogledaš, kakšen je recept za dober odnos. Takole, iz režije mi sporočajo, da imamo na telefonski liniji našo gledalko Suzano. Dober dan. Dober dan, Stana Kumer pri telefonu iz Šoštanja. Lepo zdrav v Šoštanj, gospa Suzana. Povejte, vi kaj pripravljate doma, kaj izdelujete? Občasno, kolikor mi čas dopušča. Rada bi pa še kaj več vedla, zato me zanima tale vaša knjiga. No, takole, evo, knjižica bo vaša, povejte, kateri je nepravilni odgovor? Mislim, da odgovor C. C, ker domače izdelke vsebujejo več kemikalij in umetnih surovin, kar seveda ni res, kajti če sami ustvarjamo doma, točno vemo, kaj smo dali notri in nismo nič zaslepljeni, ker nam je vse jasno. Gospa Suzana, samo povem vam, ne sam prebrati, tudi kaj naredite, ne? Tudi kaj naredite. O, seveda se bom, se učim in trudim. Vsi se učimo, ves čas, kaj ne da? Ja, ja. Odlično. Iskrene čestitke, gospa Suzana, ker pustite vaše podatke in vam jo seveda tudi pošljemo. Tako da prihodnji teden boste že lahko ustvarjali in bili priča vsem tem nasvetom in receptom, ki so notri. Najlepša hvala. Pozdravljeni, živjo, živjo. Ja. Živjo. Vse je prav, ne, da se ves čas... pridobivamo znanja. Ja, odlično. Najlepša hvala, Melita, za tale hvala prispevek. Tebi. V naši družbi je bila torej Melita Kuhar iz svetovalnice. Njene članke lahko preverite na njeni spletni strani www.svetovalnica.si. Mnogo pa jih najdete tudi na www.klepetobkavi.si. Če imate pa kakšno vprašanje, pa seveda na plan. Tukaj smo zato, da si pomagamo, kajti skupaj nam lahko uspe karkoli. Naj vam bo svet lep, uživajte in se vidimo znova jutri.